Ekipa, evo, predstavil bom mojo light palico, katero uporabljam. Uporabljam Berkley Urban 2, palica finese. Tako bom rekel, ni moja najljubša barva, kar vemo, da je zelena, ampak se bom sprijaznil tudi z vijolično, zaradi tega, ker ima res lepo akcijo in res služ tako, kot je treba. Akcija palce je od 3 do 14 gramov, kar spada v light kategorijo. Men pa je super, zaradi tega, ker ima zelo mehko špico in res lahko ribo lepo zategneš, nič ne forsiraš in ob skokih ribe ven iz vode ima res lepo absorpcijo. Za rolico pa uporabljam iz hiše Abo Garcia, je pa serija Spike 2000S, spada med lahke rolce, komod jo uporabljate za ultralight ali pa light ribolov, men služ za light ribolov, super varianta, gor pa dam špago 0,06, isto od Berkley Sick, super špaga, 8x pletena, brez besede. Je pa tudi dizajn same rolice, je res lep, spreminja barvo na soncu. Tukaj imamo serijo torb iz Urban Fishinga, imamo torbo slick varianta. Enostavno si naredimo mizico, sta pa dva predala, eden malo manjši, eden malo večji. Oba dva imate isto funkcijo. Je pa res super zaradi tega, ker ima enostavno torbo, primeš, potegneš in jo imaš odspredi, brez kakršnega kot preklanja. Potem pa je še tukaj le torba za okoli bokov. Torba isto iz serije Urban Fishing, se pa reče Hip, ima pa super za plašo, kar je v poletnih dnevih bistvenega pomena, da imamo tekočino pri sebi. Je en velik žep, ki ima tudi plastične razdelke, potem pa je še en manjši žep, ki pa je narejen, da gre škatalca po meri direktno noter. Dobito je pa tudi že zraven. Potem imamo en manjši žep za telefon. Tukaj je tale prisledek, v bistvu za kleščice, da so kleščice pri roki. Pri Berkley hiši pa so mislili tudi na mrežo, tako da zraven dobimo že karabinček, ki ga enostavno zapnemo v hakalček in imamo mrežo cel čas pri sebi. Thank you.
kjer sem dobil res ogromno enih vprašanj, na kaj lovim, kjer je izdelke od Berklija, sem se zdaj odločil, da vam bom na hiter predstavil, da vam bo malo bolj jasen, na kaj in kako lovim. Največ lovim na izdelke gulpi. Kaj je prednost gulpija? Gulpi ima res izjemno veliko bazo različnih vab. Prednost gulpija je, to so v bistvu silikonske vabice, ki so namočene v tekočino. Je pa različna tekočina od ostalih. Prednost le te je, da ko silikon ponovno namočimo v lonček, bo sam silikon znova vpil to tekočino. To je razlika med recimo powerbait in gulpi. Meni najbližji so deževniki in pa ikre. Ikre vemo, da so ena izmed top vab, zaradi tega, ker dejansko riba se prehranjuje z njimi. Deževnik je pa itak klasična vaba, ki je zraven, čim je zraven zemlja, da ni sam beton, riba se definitivno ob visoki vodi futra iz deževniki in tukaj ni debate. Ko damo vabo ponovno v lonček, bo pač znova vpila to tekočino in bo znova imela močan vonj po njej. Potem pa imamo tukaj še powerbait silikone, ki pa imajo različne vonje. Meni najbolj se je pokazal vonj banane in pa česna. Spet tukaj imamo ogromno različic od iker, nimfic, serij je res ogromno. Meni najbolj se je pokazala v bistvu serija Sparkly Honey. So različni, beli, zeleni, kakršna barva vam pač poželi, to dobite. Razlika med powerbaitem je, da je v bistvu vonj česna, banane, še ene par drugih vonjev, ampak nima pa tekočince. So pa super dodatek, da jih dodate tudi zraven različnih blinkrčkov ali pa žličk. Enostavno na enojček nataknete črva ali ikro, top varianta. Upam, da vam je zdaj malo bolj jasen, na kaj jaz lovim. Vsak ima svoje favorite, Berklij pa ima res ogromno različnih vab in za vsakega se nekaj najde. Pa se vidimo čim hitrej tudi za vodo. Se vidimo.